Servus, se, no, tole sem jaz in tale dva, Tim in Gašper, z imenom Pačnik, no. Kot ste prej videli, mislim, da je tretja, ja, smo odkrili diamante, razdelili smo jih, sam, pač ja, no, ker sem umrl. Sem pač zgubil ne diamante, koliko jih je bilo, ne vem, mislim, da jih je 9 bilo, ne vem koliko. No, potem smo pa še iskali, ful jezna sta bila, no. In pol smo še bolj iskali diamante. In Timi jih je najdel. Timi je XPNX. No, on jih je najdel in to je to. Zdaj pa gremo naprej. Fuck. Koliko? No ja, je pač torpno. Tak, ja, zdaj se lahko lok naredim. Ok, počet 9. No. Zombi, pridite. Ok, to pa še nismo odkrili. To je mrav. Kartone. Tako. Samo je. Chicken. Ok, to so tarvines, ja. To smo že te odkrili. Jajce. Evo ga, pajk. Zombie. No ja. Zdaj vas zanima, če je to kdo naredil, ali ne ni, ampak je avtomatsko se samo naredi na dan.
Ne vem zakaj, ker sem, no, pač malo sem se špilal za konfiguracijami na serverju in, no, no, ja. Okay, no ja, to je to. Poglejte si še prejšnje epizode, če si še niste, no. Tole je, mislim da četrta. Da. No, to je to, ja. No ja, gledajte si no prejšnje epizode in se vidimo še.